No, današnji vlog začenjamo v Kapitoli. Iz Monterreja smo imeli ne pol urce vožnje do Kapitole. So take lepe, zanimive, barvaste hiške. Menda zelo hotelske sobe. Zdaj smo se že pripravili v San Francisco, vreme je zaenkrat še v redu, pol je mogoče malo rečne napovedi, ampak je že tam daleč viden most, kam lahko gremo zdaj in bo najbrž tam tudi naslednje javljanje. Smo rekli, da gremo pogledati še malo nižji, še iz drugega zornega kota in tam za mana, sem malo, evo tukaj, je še Alcatraz, sicer ga je malo zavilo mohla, tako je tale naš mostiček Golden Gate, tako da smo ga lih še ulovili ob to pravom cajtu. Če se želimo turiste, pol dajmo pa gledati čim več, kar se da v San Francisco, medtem ko iščemo Lombard Street, ona cik-cak ulica, tle pa tale Palace of Fine Arts. Kar veliko. Če se sprašujete, zakaj je tukaj ljudi na prehodu za pešce, je to zato, ker smo prišli do tiste znane Lombardo Street, ta cik-cak je. Ta hužba je pa neverjetna, no. Tu so pa moje zadnji postanki v San Francisco, vsaj zaenkrat. Ljudi so ful porazni, so nam tudi pomagali pri parkiranju, pri plačilu parkirnine, ker so te zadeve malo triki, so rekli, ampak nam je šlo. Zdaj si pa gledamo še Fisherman's Wharf, se pravi tako bolj pristaniški del mesta. No, tam zadej je še Alcatraz, malo bližji. Za konc vloga bi pa uporabil Andražove besede. Če še niste naročeni na naš YouTube kanal, se pa naročite. Pa hvala.